Gledate oddajo Klepet ob kavi. Zdaj imamo pa midva z Jasmino tega dosti. Teh komentarjev, daj pogledajte, ja, Tina se že smeji, ampak dajmo si jih pogledati. Nisem človek, ki bi za brez veze kritiziral, ampak naredite si uslugo in povabite oddajo stilista. Zelene hlače in modra mikica. Amateri, kot gledalka zahtevam, ne prosim, spoštovanje, nabavite si stilista. Ja, en ta hudomušen nasvet, ne. Kdor zaradi najinih groznih stylingov težko sledi pogovoru, ne gre na našo spletno stran, klepetobkavi.si, pod zavihak podcast, tam so podcast oddaje, ki imajo samo audio, torej samo zvoke, slike ni. No, za vse tiste, ki pa ste nam z Jasmino dali še eno šanso, pa vam danes presenečenje, da nam te rekli, ne, da ne beremo pošte in da smo ignorantski do naših gledalcev. Z mano tudi je trendsetarka in poznavalka modnih oblačil, ter tudi strokovnjakinja za digitalni marketing. Z nami je Tina Semolič! Tina, živja, lepo pozdravljena! Ja, sem te lepo napovedala. Zelo, zelo, tararara. Tina, zdaj večina se te spomni iz reality šova Big Brother. Ja. Mi da se poznava še dlje nazaj. Ja. A veš, da te več kot 15 let že. Čakaj, to je bilo prej ali pol? Jo, 2-4, 2-5 je bilo to, ne? Prej, jo. Mi da s Tina smo le obedve na lepi sosedi, ki so smeli ful dober. Ne bova zdaj seveda šla v detalje, v glavnem, best je bilo. Samo bi ponovila, ne? Ja, ita. In potem si šla ti v Big Brotherja. Ja. In daj mi na hitro sam povej, vse vem, da je že ful časov tega menil, ampak ja. Zdaj Big Brothera si dala čez, a si šla zavestno ti v Big Brotherja z namenom, da se ti bo life odprl na nov način, si to pričakovala ali si šla res samo po novo izkušnjo recimo? Pa v bistvu je miks, ena kombinacija vsega, zato ker sem ful spremljala, jaz sem to že takrat govorila, spremljala sem dosti Big Brotherja iz tujine in val dobro, pač ti veš kako je v tujini šel biznis, je tudi bolj glamurozen, večji, dajmo reči, vse tudi več denarja zasluži in tako naprej, je bolj bolj gledan, bolj mu sledijo, bolj iz tega naredijo neko pompoznost, ne, kar pri nas vedno primankuje. In potem je bila tudi v bistvu kot ena izkušnja, kot en izziv, kako bi bilo meni v eni hiši z ljudmi, ki jih ne poznam, zaprte, veš, tako, kot en eksperiment. In tako da v bistvu nisem pričakovala onega odziva, ki sem ga takrat dobila. Kaj še je bil ta odziv? Jaz, ko sem prišla ven iz hiše, mene je cela Slovenija poznala. In Filipini, da ne poznala. Wow. Jaz sem bila na Filipini. Mene so poznali vsi, vsi so vedeli moje ime. Mislim, tako, po eni strani, vedno že takrat sem to ponavljala, 50% najlepšega sem doživela in 50% najhujšega možnega. Mislim, kar se tiče psihične, dajmo reči, situacije oziroma psihičnega stanja. Ti si o tem tudi govorila, jaz sicer nisem zasledila tega, kaj v bistvu točno ti takrat ni štimal, recimo, ko si šla ven z oddaje. To se mi zdi kar pomembno povedati. Ja, mislim, to malo kdo o tem govori, ampak jaz sem kar čez noč postala ful popularna in plus ta šok iz onega zaprtega v svet, ponovno v normalno življenje, ker dobro, 2 meseca in pol mogoče se ne zdi toliko dosti, ampak je dejansko, ko si ti zaprt. Nimaš stika z ljudmi, s tistimi, ki jih poznaš, muzika. Jaz se prav spomnim, ko sem šla na Filipine, ko sem imela ekipo, ki me spremljala na letališče, jaz sem slišala en glas, ki sem mislila, da je takrat moj fant. Jaz sem začela jokati, a v bistvu bojem, ki je imel podoben glas. Hoče reči, kako je to vse vplivalo, jaz sem imela zaprte oči, valjda. In to je bila ena oseba iz ekipe in jaz sem rekla, so mi naredili presenečenje, jaz sem začela jokati, nisem mogla pri sebi. V glavnem, ta stik zgubiš in pol bum, kar naenkrat katapultiran spet ven. In ta prepoznavnost, meni je to ubilo. Meni je, da ti nimaš še te intime, da ti ne moreš trgovino normalno, da to... To je res bilo ono, v narekovajih, hollywoodska popularnost, kar naenkrat. In vsi so me vlekli za rokav in gledali, kaj jaz jem v restauraciji in klicali moje ime. Ne vem, na kopice otrok, kar meni prišlo k mizi, jaz sem pila kavo s prijateljcem in tako naprej, ne. Tako da je bil velik šok, dejansko. Ok, no, zdaj, če dava tega Big Brothera na stran, ti si v bistvu že pred tem sodelovala ogromno s tujino, bila si tudi fotomodel tam. A si se v bistvu v tujini toliko navdušila nad modo? Ali to že nekdaj bilo tebi? Moda je odvedno nekako, dajmo reči, del mojega življenja oziroma pač neka strast, zato ker imam rada lepe stvari in to odvedno spremljam nekako. No. In pol, nisem se niti zavedala v bistvu, da imam nek smisel, ker pol ljudje, kar začnejo, ženski začnejo kar hvaliti, to je ful dobra kombinacija, kako si to skombinirali, so ono, v 2 sekundah zdaj. Talent imaš, ja. Ja, nekako se ne zavedaš, dokler ti ljudje to ne dajo prednost, bi se rekla, ne. Tako da pol pač sestra je odprla z mojo mamo butik in tukaj pol bila še več, dajmo reči, še več je možnost, da dokažemo svoje znanje, ker tudi mama se s tem ukvarja in tudi ima talent. Pa tudi cesta, tako da smo vse tri. Imate v krvi, veš? Ja, imamo ta smisel in nas ful veseli v bistvu vse tri, kot prvi dan.
dejansko. No, vi imate seveda na Primorskem torej trgovino LS Butik. Elle Butik. To je malo primorščine znan. Elle Butik. Ja. Poleg tega pa imaš tudi spletno stran tinazvibe.com, ja. Torej .com, ne, ja. Tako mislim, že malo poangleščal vse skup. Ja. V Sloveniji si pripeljala tudi eno znamko, za vse tiste, ki še ne veste, pa spremljate modo, bo se zdaj skočilo v luft. Povej, ja. Tudi tukaj le vidim en kos. Ja, tukaj imamo v bistvu en kos, nisem prinesla veliko, ker je dokaj športna. Kendall & Kylie. Je nova znamka, s katero zdaj sodelujem že eno leto, bi se reklo. In dajmo reči, da smo ful nadušeni nad kvaliteto in nad dizajnom. Sicer oni imajo tudi elegantno varianto, ampak jaz sem se bolj fokusirala na športno, ker mi je ta bolj bila fascinantna. So malo drugačni kosi, kakšni bodi, trenirke, take, ki se lahko v bistvu nosijo vsaki dan. Ne? In tudi za kakšne posebne priložnosti se da kombinirati, dajmo reči, ker zdaj je vedno bolj v trendu, kar je meni zelo všeč. Taka komfort varianta, ne, taka udobna moda, rade, tako ja. Udobno, ne? Udobnost. In kar je najbolj pomembno, da se moda vedno bolj prilagaja ženskemu telesu, ne pa obratno. Ne pa obratno, ne. Ker nismo vse iste in nikoli ne bomo in pravi tako, zakaj bi ena moda, veš, po nekem kalupu ne se delajo, dajmo reč, modni kosi in ni prav. Veš, jaz dosti sledim tudi modnim trendom in modnim, dajmo reč, stilistkam. In tudi vidim recimo, ne vem, te oversize manekenke, kar je tudi prav, pa vidimo tudi oversize lutke v vetrinah trgovin in tako naprej, ne. Ede mi povej, kako je ena Slovenka, Tina, prišla v sodelovanje s Kendall pa kaj, ker to ni kar tako zanemrljivo. Ti zdaj to tako rekla, ja, pripeljala sem cu, ne, teda. Ma, veš, ja, veš to kaj. To ni kar tako, ne, ne zdaj, ja, ne, ni kar tako, ampak veš kaj, zdaj bi jaz lahko tle si izmislila, ne vem, kakšno zgodbo, da sem jaz zdaj bila, ne vem, v Hollywoodu, mislim. Ne, dobro, jaz sem jih srečala, to je res. Ampak nisem jaz, veš kako, to so giganti biznisa in to ni, da ti kar potrkaš na vrata in začneš sodelovanje. V bistvu oni imajo ljudi, ki delajo za njih, ki delajo za ljudi, ki delajo za ljudi, ki delajo za ljudi. Tako da jaz sem slučajno, čist slučajno naletela na ta brand, na to znamko v Italiji in pol sem pač stopila v kontakt z ljudmi, ki so zadolženi za Evropo in z njimi sklenila posel, ne pa direkt, bi se reklo, z Kendall in Kylie. Tako da, ja, sem se trudila, sem slučajno naletela in ko sem to videla, wow, se kaj to hoče v trgovini. Ja, tako ja. Da. Zdaj, vedno kadarkoli sem spremljala kaj v tebi, vedno si bila v družbi nekih zvezdnikov. Kaj, vem, da si gofla, ne, da ne. Se te ne da ustaviti. In tudi to je eden izmed razlogov, v bistvu, da so te poti ja. Pripeljale do njih. Kako je s tem? Pa glej, veš kaj, jaz jih spremljam, meni so one super podjetnice, čeprav dosti, ker če posebno v Sloveniji se mi zdi in da moraš v Evropi, bolj v Sloveniji bom rekla, ful kritizirajo, to so neke, ne, reality show, bla, bla, bla in veš, ono, jih, dajmo reči, degradiramo. V bistvu, one so podjetnice številka ena danes. Njih je koliko, 6, 7 sester, ne veš, katera je bolj uspešna. A res je. Le, mi se lahko smejemo in delamo norce, koliko hočemo, oni so tiste, ki štejejo milijone, služujem, veš. Bravo. Tako da, ja, in sem hotela biti del te zgodbe, ker je tudi cool, se pravim, je brand, ampak je tudi kvaliteta, ne, in valjda, za tiste, ki imajo, dajmo reči, trgovine, butike, ki se ukvarjajo s prodajo, vejo, koliko je marketing težek in pomemben in to v bistvu že sam svoj marketing, jaz ne rabim oglaševati na vse zvonove, veš, Kendall & Kylie, vsi vejo, ne. Vsi vemo, ja, res. Tako da je to bilo, dajmo reči, dve muhi in en mah. Ja, nač, povabili smo te sem, ker smo se odločili, da zdaj naprej ti skrbiš za najno garderobo, tako da jaz bi te kar izkoristila, Tina, torej tinazvibe.com me bo zdaj oblekla, ja. Oblekla me boš. Ja. Kaj bi v bistvu ti meni danes zbrala, evo, da se preoblečem iz te oblekce, tudi ustavili bomo pol, tako da jaz se bom šla zdaj preobleči, tako da veste. Ja. Tako da, Tina, lep malo povedam. Ne, jaz bi bila kar drzna. Drzna, drzna. Rada, imamo drzno strane. Čeprav je to, dajmo reči, klepet ob kavi, je bolj umirjena zgodba, ampak... To ti misliš? Ja. Ne, ampak smo lahko malo bolj drzni, ampak spet uno, kulturni, veš, ne vulgarni, tako. Ker jaz vulgarnost ne odobravam. Ne. Tako da mislim, da od teh kosov, si pravim, ful so moderne pletenine. Pletenine, vidim, da jih je veliko. Vseh možnih variant, dajmo reči, ne. Wow. Zelo prijetne. Vzorci, kot vidi tukaj, cela paleta vzorcev in printov, ki so zdaj moderni. In živalski printi, in dajmo reči, ne vem, kakšne take... Dajmo reči, malo bohemski so ja, bohemski, ne. Tako da je moderno, vse se da kombinirati. Okay. Full, tudi različni kar, materiali vidim, pa tako, še različne kose. Ne? Kar jaz obožujem, so različni materiali z različnimi printi in tako naprej. Okay. Marsikdo misli, da, kaj se, da je neki, da se ne da spojiti skupaj, v bistvu se da. Okay. Jaz bi se kar drznila mogoče ene take ja, obleke. Uuu,
A to je, sam ni to ta pravo usnje, a ne? Ne, ni okay, ta pravo usnje. Pač ne, to je eko usnje in super. To je zdaj full u trendu. Tudi na meni so recimo hlače iz eko usnja. Mm-hmm, okay. Tako da se mi to je super. Vidim, da pač rada imaš krila. Se vidimo, adio. Ne, gledaj se preč poprijem. Ja, ne. Ne, zelo lep kos izbrala, moram reči. Ja, mislim, da ti bo to super. Grem probat. Hvala, prijem nazaj. Bye, bye. Vabljeni na meditacijski vikend, ki je namenjen začetnikom, tistim, ki želite meditacijo vključiti v svoj vsak dan. Nad vse se veselimo, znova poudarjamo za začetnike. Vabljeni na pogovore z angeli. Enkraten dogodek, nenavaden, a vendarle izjemen. To je nekaj, kar moreš doživeti. Evo me, Tina, preoblečeno. Wow, top si, Neža. Me divja liga, res prav. Čez drugo. Veš, kako se dobro počutam? Ja, ne. Pravno, usvojila bom svet. Ja. Ej, veš, kaj bi te rada vprašala, zdaj uradno, ne? Uh-huh. Ker pač, jaz mi ne bila sploh bolj pošimpana, no, bodmo iskreni. Ampak mogoče še nisem bila priložnosti, a bi bila ti uradno najna stilistka. Z veseljem, Neža, lej. No, hvala lepa, se veselim, res ja. Se veselim. Daj mi povej, kaj v bistvu pri ustvarjanju ostalimo? Se lahko usedeva zdaj. Ja. To me še zanima, ne? Ma, glej, v bistvu... Kako je s tem kombiniranjem? Kje ženske v bistvu največ napak delamo, po tvojem mnenju? Vse, to imaš kar veliko izkušenj, ne? Ja, veš kaj, najbolj pomembno, prvo je žensko sploh spoznati in razumeti njen lifestyle, kaj sploh počne. Uh-huh. Veš, kar ena ženska, ki je, ne vem, odvetnica, ali pa ena, ki uči v šoli, ali pa, ne vem, učiteljica jezika ali kakorkoli, v glavnem, razumeti profil, uh-huh. Mislim, normalno tudi postavo in tako naprej, ker tudi te imperfekcije se da lahko skriti. Ej, Tina, moram zmotati, ampak lejte to, no, lejte ta moj ozak pas. Ja. Mislim, neverjetno, no res. Vse ga imaš. Ja, zdaj vidim, da ga imam. Top, ne, ti imaš pritek top silueto, mislim, tebe je pa res lahko obleči, tako ti bom, ja, res. Super. Ej, mi še nekaj povedal, a veš, ti sta večna dilema, ne vem, greš mi izložbe, ne, pa ja. Vidiš en kos, ampak ne veš, kako bi ga skombiniral, ali bi ga kupaš ali ga ne kupaš? To, joj, kolikrat sem že o tem govorila, jaz recimo kupim, definitivno, če meni nekaj všeč, ker pol vedno se da skombinirati. Vedno imaš doma neke kose, ki jih lahko tako lepo skombiniraš. Na začetku mogoče se tega lahko bojiš, ma ko se enkrat začneš igrati. In ko malo razumeš, veš kaj, zato smo mi tukaj, da pač svetujemo ljudem, da malo odpremo oči, mi dosti krat stranki odpremo oči, sploh kako se kaj nosi, jo oblečemo, ona si vidi čist z drugimi očmi. Točno, tako sem se jaz donsi. Tako, ja. In odpremo čist novo dimenzijo in potem je vse skupaj lažje, ne, tako da obvezno kupiti. No, evo, zdaj ja. Veste recept. Tina, zdaj pa povej sam še za naprej, kakšni so v bistvu tvoji plani? Jaz recimo redno spremljam tvoj Instagram page, ne? Ja. Mislim, te slike, kaj ti delaš, wow, ja. Ne? Zdaj, trgovino imaš, torej spletno ja. Trgovino, tudi na Primorskem torej lahko najdemo Elle. Elle butik, ja, da sem se naučila. V bistvu mi rečemo L, ampak je LLE, ne, da tako, ne bo pomoči. Ja. LLE, ja. Kaj v bistvu, kje te bomo še spremljali, kam greš, tujina? Zdaj si v Sloveniji trenutno, ne? Zdaj sem trenutno v Sloveniji, tako je, in kot si sama rekla, fotografije, to je en del zgodbe, v katero se zdaj še bolj, dajmo reč, podajam, z sestro. Ker butik je zgodba, ki je vedno tukaj, ampak jaz delam še milijardo stvari zraven. Ja, to sem navajna že za to, nekaj zihar pa še kaj, ja. Tako, ja, jaz sem vstopila v digitalni marketing, ko sem začela delati za Facebook v Barceloni toliko let nazaj in to je potem postala moja strast in tudi, v bistvu, da moram reči, da sem od tega živela in to največ delala zadnjih 7-8 let. Sem imela stranke iz Azije, iz Amerike, iz Evrope, vse povsod. Tako da, kar se tiče marketinga in content marketinga, to se pravi vsebina. Uh-huh. Kaj sem jaz največkrat, dobro, sem delala res z velikimi strankami, in z majhnimi in z velikimi. Dajmo reči, če delaš ti z en Miu Miu Prada, ki je bi tudi recimo ena moja stranka, uh-huh. oni imajo content, imajo vsebino, s katero si lahko poigraš na socialnih omrežjih in na spletni strani in tako naprej. Če pa delaš ti z eno manjšo trgovinco, z eno manjšo restauracijo, ki se ne ukvarja, nima toliko denarja, da bi se s tem, da mora reči, ukvarjala oziroma pač vlagala v te stvari, uh-huh. tukaj sem pol jaz, ne? Ker lahko lepo skupaj naredimo eno super zgodbo z fotografijami. Fotografije so top, privlačne. Ja, vidim, gledam, spremljam. Ja, ja, si res. Jaz sem v bistvu vedno bolj dobim potrdilo ljudi, ono, wow, ti na kakšne slike, ne, wow. Nore slike, res ja, nore. Kdo je to slikal, kako si to, kako, mislim, tako da, to je v bistvu samo potrdilo. Še en tvoj talent. Ja, potrdilo, da dobro delamo in tudi moja sestra to zelo veseli, tako da jaz in moja sestra se zdaj podajamo v to zgodbo. Mislim, že delamo, ampak zdaj toliko bolj, pač v vsebino. En primer, na kratko, če lahko, recimo,
ti greš na booking in gledaš, ne vem, za obalo, da bi šel v eno stanovanje, pogledaš slike katastrofa, res dosti katar, pa ne vem... V bistvu slike jim delajo krivico dejansko v stanju, ne? Zelo, zelo. In jaz lih kar se selim v novo stanovanje. Recimo, ko sem iskala, sem imela take težave, ker so fotografije bile katastrofalne, sploh me nič ni privleklo. Tukaj sem pol jaz, z mojo sestro, ki pridem v mes, in lahko se zelo hitro zmenimo, niso to neki dnari, bi se reklo, ne. Tako da se lahko hitro zmenimo, da pridemo do dobre vsebine, ki pač naredi razliko na tržišču in svojo, dajmo reči, konkurenco hitro pometeš stran. Bah, to dejansko je poklic prihodnost, oziroma je. Podjetja brez tega bojo zelo težko preživela dan je. Danes, ne? Tako je, fotografija, videi, hitro sporočilo. Fotografija je najhitrejše sporočilo, kar je možno. Je ena statična slika, ki pove ogromno stvari. Video je že, ti vzame več časa, recimo, ne? Fotografija, recimo, dobro, tudi mi tudi videe delamo, ampak fotografija, recimo, meni, recimo Instagram. Vedno več ljudi hodi na Instagram, Facebook, recimo, malo pada, dobro, glede na, mislim, odvisno, v kateri regiji se pogovarjamo, v katerem kontinentu. V Ameriki je Instagram, recimo, številka ena. Fotografije, videe, ljudje radi gledamo lepe stvari, ne? Tako da... To je prihodnost. In potem se čudimo, da nam noč ne rata, ko sami probamo, okej. Okay. Evo, rabimo tebe, zdaj evo, vemo, mene, koga poklicati. Tina Semolič, kontaktirajte me preko Instagrama, komod. In res, z veseljem, ker res, pol, veš kaj, tudi to, se ne zav, mislim, jaz seveda mislim, da če jaz znam, da tudi oni zna. Ni, ne, ljudje ne znajo, se ne ukvarjajo s temi stvarmi, nimajo časa, se bo bolj ukvarjal, ne vem, svojo kuhinjo, ne vem, restauracija, tako. Kako bo kaj postregel in tako naprej. Torej, bo Slovenija zdaj naprej imela same lepe fotke. Tako. A ne? Ja. Kaj pa, da mi še to pove, ti si v bistvu zadnja leta bila zelo malo v Sloveniji, ne? Ja. Ne znaš biti na mer, torej lahko pričakujemo tudi, da greš kam čez lužo spet, ne vem, kam drgem. Ja. Zakaj v bistvu v to hodaš okol? Kaj ti, ta Slovenija ti premehna, hoče skozi neke nove izkušnje, kaj v bistvu tisti glavni kec, zakaj odhajaš skozi? Ja, veš, ko, mislim, moja mama vedno pravi, tebi hudično da mira, no. Ja. Res, ampak dejansko ugotanjam, da Slovenija je čudovita, itak je moj dom in se zelo rada vračam in tako naprej, ampak je preoska, preveč me, dobesedno jaz srečem, mene me duši, jaz ne morem preveč časa tukaj ostati, tako da vedno me pol potegne neka tuja destinacija in zdaj spet čez lužo, ne? Ja? Ne bom nič razkrivala, ampak ja, vse ko bolj ljudje puni, ki mi sledijo na Instagramu, na Facebooku, vidijo vse moje korake, tako da ja, definitivno ne bom ostala tukaj. Je pa, dajmo reči, ta projekt, ki ga delamo, ne bo trpel, to je v bistvu projekt, ki ga lahko delamo konstantno, ne, ni da zdaj. Kjerkoli si dejansko. Ja, tako. Pa da oblačile ostanejo, prosim. Ja. To zdaj mi rabimo. Ne, butike fiksno stanejo, tako da neža ne boš bez oblek. Ne sekiraj se. Tina, najlepša hvala za tvoj obisk. Hvala da si nam polepšala studio s tvojimi oblačili, hvala da bomo zdaj blesteli tako, kam morva, ne. Ja. Tako da, komentatorji, meni je zelo žal, ne. Eno temo manj imate za oblekvat, lahko pa seveda kakšno obleko pohvalite, bo vas Tina zelo veselja, ne. Hvala, ja. Hvala ti še enkrat in seveda veliko uspeha tudi čez lužo, ko bo Hvala, tudi tebi. Hvala za vabilo. Hvala. Hvala.